Spoštovane gospe, cenjeni gospodje, spoštovane gasilke in gasilci, lepo pozdravljeni na osrednji slovesnosti 30. srečanja, jubilejnega srečanja pevskih zborov in skupin ter pihalnih gasilskih gor. Nemalo zaslug za to, da se je iz prvega srečanja rodilo toliko nadaljevanj, nocojšnje že 30., pa ima seveda gospod Janko oziroma Janez Kolarič. Namreč, on je bil tisti, ki je nekako kriv za vso to nadaljevanje skozi vsa mnoga leta. Zato ga ob tej priložnosti seveda vabim k nagovoru. Prisrčen pozdrav vsem prisotnim na 30. jubilejnem srečanju pevskih zborov gasilskih društev Slovenije tukaj v Gorišnici. Še posebej pevcem, godbenikom in vsem povabljenim gostom. Leta 1983 sem razmišljal, da bi najbolj množična organizacija na Slovenskem lahko imela tudi svoja pevska srečanja. Takrat je bilo med gasilci v Sloveniji še malo pevskih zasedb. Pa kljub temu smo se v Šmartnem pri Slovengradcu leta 1984 odločili, za organizacijo prvega srečanja gasilskih pevskih zborov Slovenije. Na srečanju so zapeli moški pevski zbor iz Hajdoš, Novega mesta, Kozjega, Vuhreda, Maribora in organizator srečanja moški pevski zbor gasilskega društva Šmartno pri Slovengradcu. Redko kdaj se zgodi, da ideja pade na plodna tla in zaživi v polni meri, kot je bila zasnovana. Že v prvem srečanju pevskih zborov gasilskih društev Slovenije je v meni usklila velika želja, da bi srečanja postala tradicionalna. In zgodilo se je, da se srečanja organizirajo vsako leto in da nas je vedno več. Vsako leto se srečujemo drugje, spoznavamo Slovenijo in ljudi. Posod nas toplo sprejmejo, posod se organizatorji potrudijo za kar najboljšo organizacijo in tako prireditev živi dalje. Še en dokaz več, da med gasilci v Sloveniji kultura ni zgolj obrobnega pomena. Že od začetka ustanovitve najmnožičnejše humanitarne organizacije v Sloveniji so gasilci ob osnovnem gasilskem poslanstvu predani tudi kulturnemu udejstvovanju. Tri desetletja pevske dejavnosti so lahko v ponos vsem gasilcem na Slovenskem. Prav tako jim je v ponos njihovo humanitarno delovanje, s katerim neprestano dokazujejo nesebično pripravljenost in sposobnost pomagati ljudem v nesreči. Vse to nam daje upanje in nas prepriča, da bomo naša druženja ob lepi slovenski pesmi tudi uspeli ohraniti. Naša pevska srečanja niso tekmovalnega značaja. So srečanja prijateljev, kolegov, gasilcev. Pa vendar, lahko iz leta v leto opažamo dvig
kakovostne ravni petja, kar nas še posebej veseli. In če na kratko povzamem naše delovanje, smo v teh 30 letih imeli veliko, smo v teh 30 letih imeli vsako leto pevska srečanja v krajih Slovenije, kjer delujejo gasilski pevski zbori. Nekateri so srečanja organizirali tudi večkrat. Srečanja pa je organizirala ob večjih dogodkih tudi Gasilska zveza Slovenije, ki je na 12. gasilskem kongresu leta 1993 v Slovengradcu pesem Ivana Krpača iz Šmartnega pri Slovengradcu uradno razglasila za himno slovenskih gasilcev. Leta 2005 je 150-članski druženi moški pevski zbor slovenskih gasilcev posnel zgoščenko, ko gasilci zapojo. Leta 2009 pa smo obeležili 60-letnico rojstva gasilske himne v Šmartnem pri Slovengradcu. Vsak posameznik, ki deluje v gasilstvu, tudi na kulturnem področju, je prispeval, da je naše srečanje doživelo 30. jubilej. Vsa leta so pevsko dejavnost budno spremljali tudi v vodstvu Gasilske zveze Slovenije in nam pomagali, za kar smo še posebej veseli in hvaležni. Veseli smo tega jubileja in tega, da nas druži pesem, da razveseljujemo in bogatimo premnoga srca poslušalcev, ter da smo v ponos gasilstvu na Slovenskem. 30-letna tradicija nas zavezuje, da vztrajamo naprej, tudi v smeri združevanja z gasilskimi godbami Slovenije, ki bodo s svojimi nastopi obogatile jubilejno in naša prihodna srečanja. Hvala vsem pevcem in zborovodjem, predsednikom gasilskih društev in zvez, ki se trudite in vztrajate, vsem dosedanjim organizatorjem srečanj, Gasilski zvezi Slovenije za pomoč in podporo, Gasilskemu društvu Gorišnica za pripravo in izvedbo 30. jubilejnega srečanja gasilskih pevskih zborov Slovenije in iskrene čestitke Ženskemu zboru Gorišnica za 15-letnico delovanja. Opravljeno je veliko delo v 30 letih našega kulturnega poslanstva v gasilskih vrstah. Ostanimo zvesti lepi pesmi, prijetnemu druženju in humanitarnemu poslanstvu gasilske organizacije. Hvala na pomoč. Iskrena hvala gospodu Janezu Kolariču, ki je zaslužen za to, da se že 30 let srečujemo, lepo pojemo in se družimo. Ob vsem tem, kar ste slišali, pa velja dodati samo še to, da se redko kateri zemljan ima za časa svojega življenja veseliti pomembni obletnici, ki se vsako leto samo še nadgrajuje. Redko kateremu to uspe, če pa to delaš srcem, z ljubeznijo in predanostjo, pa so uspehi zagotovljeni. V 30 letih se je zamenjalo nič koliko vlad, celo nekaj predsednikov držav. Srečanja gasilcev pa še vedno obstajajo.